Prostornina krogle. Krogla. Krogla. Veš, če je predstava težak izziv, se ga nikar ne loti s kupico vprašanj. Raje se loti dela in če boš tako delala, ti bo v življenju zagotovo uspelo. Ja, vem. Ministrica v očeh si basta, jak je čem bori, po spominu se vrti, pogled daljavo mi pove, da skonstvo je za me.